pridaš noter, pa tekst, tekst, pa greš do skrince, tekst, tekst, pa greš čez do okna, tekst, tekst, pa nazaj do torbce, tekst, tekst. Ne, ni stvar v jakosti. Stvar je v karakterju. Zagadno. Tukaj je tako. Pa zunaj. Toplih lenine. Vedrov. Tako mi je. Ne vem kako. Ko mati bi prišla domov. Po vsem životu me presinja strah. Sem pač te klič. A bo tvoja. Marjetka se nekako ne zaveda svojih emocij, na kar po nesreči pade skozi steno in se kar naenkrat spontano zave svojih emocij. Ja, na nek način, ja. O, nataknaš. Tudi bom dajala pravo za to, veš, kot se jim bodo svine cedile, no. Dej, greva naprej, da greva, pa lahko vete, dej, zlato, zlato, pa pa ti pne se, po zlatu pne, ali pa že. Za zlato mu vere. Po zlatu pne. Se vsakdo. Pa malo pomožitniš. Oni bo zaželjeno, ko jaz pa ta povedal, da veš.